Beltincih občinska prireditev ob obeležitvi slovenskega kulturnega praznika. Borovo gostiva je uporabijo. Prisrčen pozdrav, cenjene gledalke in gledalci, v srednji informativni oddaji televizije AS Dogodki. Danes boste v dveh reportažah spoznali utrip življenja ob Muri. V kulturnem domu v Beltincih je potekala osrednja občinska prireditev ob obeležitvi slovenskega kulturnega praznika. V kulturnem domu v Beltincih je potekala osrednja občinska prireditev ob obeležitvi slovenskega kulturnega praznika. Prireditev so v največji meri posvetili zvočni knjigi jezikovnega izročila Prekmorščina Kinč predragi, živa kulturna dediščina o zvoku in pisavi. O odločitvi, zakaj so obeležili praznik z narečno zvočnico, župan občine Beltinci Marko Virak. Nekako smo želeli morda biti malce drugačni, kot smo že vajeni ali pa smo bili vajeni proslav ob tem kulturnem prazniku. Dobrodošla je ta knjiga Prekmorščina Kinč predragi, ki je dejansko nam spet dala neka dodatna širša obzorja, kak sploh je prekmorščina, koliko časa je že med nami. Pa vprašanje je, ki se meni vedno pravi, ali res živimo tako, kot so si naši kleni veljaki takrat želeli, predvsem pa ali prekmorski še vedno znamo gučati, kar pa pomeni ne samo gučati kot gučati, ampak tako kot pravim, ali res živimo, kot se za prekmorce spodobe. Župan Virak je v slavnostnem nagovoru dodal k temu še: kultura je temelj, iz katerega izvira skupnost, ter iskrena hvala vsem, da svojim predanim delom sooblikujete kulturo občine Beltinci, pokrajine in Slovenije. Zvočno knjigo sta predstavila dr. Hotimir Tivadar, jezikoslovec in fonolog z oddelka za slovenski jezik Filozofske fakultete v Ljubljani, in doktorica Mojca Komin-Horvat, znanstveno-raziskovalnega centra Slovenske akademije znanosti in umetnosti, raziskovalka pri Slovenskem lingvističnem atlasu. Podrobneje o zvočnici in prekmorščini, ki ni le ena, ampak jo delimo na več različic, dr. Hotimir Tivadar. Ja, če smo čisto natančni, če govorimo o prekmorskih govorih, je seveda prekmorščina tudi znotraj sebe, če tako rečemo, raznolika. Vsaj na štiri dele jo lahko razdelimo, kar je pa potrebno poudariti, pa je tudi to, da v bistvu še vsaka vas ima svoj odtenek prekmurskega govora, tako da tu mislim, da recimo Beltinci pa Odranci, če samo to skupaj damo, mislim, da slišimo, kdo je odkot. Pri zvočnici izhajamo tudi iz tega, da je jezik živa tvorba, narečje se prekrivajo s tako imenovanim centralnim jezikom ali drugimi narečji. Pri zvočnici prekmorščina Kinč predragi gre torej za delo o jeziku, ki smo ga nekoč dobro obvladali, danes pa morda ne več v taki meri. Bi kar pritrdil, da je potrebno ohranjati to, kar imamo, na nek način pa tudi spodbujati in vedenje, znanje o prekmorščini in tudi samo zvočno podobo in leksikalno podobo prekmorščine, kar tudi že naša generacija, recimo mi nad 40, sploh pa mlajša generacija, sedaj marsikatero besedo že pozablja. In mislim, da je škoda, da bi ta zaklad se tako hitro pozabil, ker je ogromno zelo pomembnih besed, in tu bi mogoče omenil tale naš Kinč, ki je nekoč pomenil zaklad. Dan danes je Kinč okinčati, okrancljati, kar ni nič narobe, ne? Ampak je lepo, da se lahko igramo tudi s tem, da imamo Kinč predragi, zaklad predragi. Ne? Mislim, da je to zelo pomembno. Prekmurje je tudi jezikovno prepišna pokrajina, na katere govor vpliva madžarski, hrvaški in nemški govor, prav tako pa smo poznali tudi že knjižno prekmurščino. Tudi to smo hoteli v tej knjigi izpostaviti, to večkulturnost, večjezičnost tudi lahko kar izpostavim, čeprav smo delali samo prekmurska besedila, ampak v samem teoretičnem delu smo to vsekakor zelo natančno izpostavili, in prekmurščina je jezik, ki živi na nekem prepišnem, zelo tako migrirajočem se
prostoru in to je v bistvu bogatstvo in zato tudi je tako raznolika in zanimiva. Zvočnica ne pomeni le zvok, ampak imamo v njej tiskano besedo in razlage, ki bi lahko služile tudi pri pedagoškem delu ali da preprosto pobrskamo po njej po zvočnih posnetkih ali zapisih v različnih interpretacijah. Tu imamo tudi interpreti so bili izbrani tako, da je en glavni interpret iz tega našega dolinskega dela, medtem ko je interpretka iz goričkega dela. In tudi ne nazadnje katoliški škof, ki tudi interpretira besedila, je iz našega dolinskega dela in Leon Novak, protestantski, luteranski škof je iz osrednje, centralne in proti goričku usmerjene prekmurščine. In to je bil namen, da mi dejansko to raznolikost prikažemo, ker jo živimo. Knjiga Prekmurščina Kinč predragi je delo, ki ni namenjeno le prekmursko govorečim, ampak tudi tistim, ki bi radi prekmurska narečja zbrana v delu pobližje spoznali. Upam, da je točno to, da bodo ljudje vzeli v roke, to tudi brali, poslušali. Na internetu je kar nekaj prekmurskih slovarjev, tako da če kakšna beseda ni razumljiva, lahko potem si jo ogledajo, razložijo. In upam, da ne bo samo res ozko za nas prekmurce, ampak da bo tudi širše za celotno Slovenijo in tudi širše. Mogoče pri pedagoškosti bi to omenil, da se s prekmurščino zelo intenzivno ukvarjajo tudi na univerzah po svetu, tudi v Ameriki, tudi recimo na Tokijski univerzi je nedolgo nazaj bila tudi ta knjiga omenjena. Skratka, gre za eno zelo široko, tudi znanstveno zanimivo tematiko in to nas še posebej veseli, da je knjiga večnamenska. Po besedah dr. Tivadarja in doktorice Kumin Horvat se knjigo oziroma zvočnico Prekmurščina Kinč predragi vsekakor splača vzeti v roko ali ji prisluhniti in s tem bolje spoznati prekmurski jezik vsej svoji pestrosti. V studio smo povabili Karla Holeca, ki nam je malo več povedal o samem dogodku Borovo gostivaje, ki bo letos potekalo v Števanovcih. Spoštovani gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni in v naši družbi prav lepo pozdravljam predsednika Državne slovenske samouprave na Madžarskem Karla Holca. Dobar dan. Dobar dan. Tukaj sva prav čisto namensko, kaj ti v Porabijo znova pripravljate v Števanovcih Borovo gostivanje. To je tradicionalna prireditev. Ja, to smo začeli 2012. Zaradi tega Državna slovenska samouprava je kot organizator, zaradi tega, da to kot Borovo gostivanje ena vas še težko zorganizira. Moraš imeti dosta ljudstva, dosta peneze, pa to že gnezdje je že težko. Tako to je, smo se odločili, kaj če je to noša, ena taša prireditev, ena največja prireditev v Porabju, ko imamo, ko je šega bila. Nekaj bi se pozabila, kaj te Državna slovenska samouprava kot organizator bo zorganiziral Borovo gostivanje, samo vsakšo Borovo gostivanje v drugo vesi zorganiziramo. Pa to, ko se porabske vasi, se sedem v Kuper, pomagajo eden drugoma. Tako, vsakšo Borovo gostivanje zorganiziramo v drugo vesi, zdaj nam že samo dve vesi manjke. Zdaj, če napravimo v Števanovci, ti še ostanejo Andovci, pa Dolnji Sanik. In Borovo gostivanje pomeni tudi, da se v minulem letu nihče ni poročil. Je to Borovo gostivanje še namenjeno temu ali pa ohranjenju tradicije? Ja, ohranjanje tradicije, pa če zdaj to mislim nazaj, pa ne je bilo. Ne je bilo. Ta v letu gledamo v Števanovci, nije bila poroka. Tako aktualno je. Tako z te strani tudi, ampak najbolj tako ohranjamo to tradicijo. Tako, in pri Borovem gostivanju sodelujejo prav tradicionalne maske oziroma jo tradicionalno spremljajo nekateri liki, ki jih vi dobro poznate.
Ja, to so vse tradicionalni liki. To smo mi prosili kako organizatorka. Vse so tisti, kateri se narovnajo, mora so jo sodelovati s komisijo, imam eno komisijo, ktera organizira burov gostivanja. I se morajo zmeniti, zato ko nečemo, aj bi taši liki bili, ali tako bi se narovnali, koje je najtavljeno, koje je najtradicija. Tu samo tisti, ko sto let nazaj so žiti delali. Ko moram povedati, ki je prvo borovo gostivanje v Porabju, je bila v Andovci 1904. leta. In mi probamo tisto, to tradicijo, kako so to narovnebe, kako stara slike vidimo, kako je napisano, vse tisti, ko so bili, tisti naj ostanejo. Pa ne, ko bi bil to, ne vem, teši karneval, to pa ne. In če se zdaj osredotočiva na to soboto 18. februarja, o približno 15.30 oziroma od takrat dalje, po šaljivi poročni obred v vaškem središču na Cerkvenem trgu, v obeh jezikih velja poudariti, v slovenskem in madžarskem, na to pa licitacija bora. Kako poteka licitacija bora? Bor je pravzaprav potem ženin ali nevesta? Ja, ženin bor pravijo. To je eden veliki bor, 5 kubikov, pa 35 metr dolgi. To je sigur tako bilo že in da sveta, ka sokša ves je kak največjega bor podrla in tisto, ka so vlekli. Tako, ka s tem so malo sokša ves probala, ka oj, on tista ves ima največji bor. Pa zdaj smo mi probali tu tam pri nas najti največjega. To je zdaj 5 kubikov, pa 35 metrov dolgi, tako to veliki bor. Upam, ka ga leko udamo, če je ta lic, da ti moraš, no, leko udaš najbolj drogša, če je do statisti, kateri ga še kupite. Upam, ka več bodo, zdaj, če eden ti ga leko fal kupi, ka licitacija ti njega bi leko prodali, ti ga prodamo to, kako je vreden bor. Samo pa, če je več ljudi še kupite, ti pa že, da tako mislim, ka bolj drogšo se leko uda. Koliko imate nastopajočih, kajti že o 7:30 zjutraj bo prvi avtobus oziroma bo avtobusni prevoz organiziran za nastopajoče, izredni avtobusni prevoz iz središča Gornjega Senika preko Monoštra v Števanovce? Je program, da se začel ob 10:00, ampak vse tisti, kateri pridajo, kateri, tako povedano, igralci, oni pridajo iz Gornjega, vsaka vesi. In avtobus se pripelja prvič, sam oni se pripeljajo in po tistim pridajo obiskovalci. Ampak moram tam že ob 7:30 štartati, imajo zajtrik v Števanovci, koliko je fora, tam se srečamo, po tistim pa gremo dol na tisti del, kateri se imenuje Otkovci. To je zdaj so Števanovci, ampak nekdo je ta poseba vas bila kot Otkovci, ampak zdaj spada pod Števanovci. To je 3 km od cerkve proti jezeru Haršoš, kot je Marjev. Tam na začetku vasi bomo se, tam se dobimo, tam je že bor. Bor se že se podari en den prej, 17. februarja, to je petek. To je tudi tradicija, ki tam moramo stražiti, to moramo skrbiti. Zato, ka je to, ka pride iz druge vasi ali sosedne vasi in se brejek ga dol vrežajo. In to je sramota. Če ne ima bor vrejek, ne moreš ga vleči. To je sramota za celo ves, za vse tiste, kateri imajo skrb na bor. To je zdaj, da tudi tak, da bomo tam celo noč, bo ekipa katera, da to tam stražila. Da ga ne bi kdo slučajno odnesel ali pa ukradel? Bor ne ukradajo, samo bor, vrejek, tisto se vreže in ga odpeljajo. In če ne imaš, bor nima vrejek, ne mora biti borov gostiva. Tako je, potem to sramota za tiste, ki ga stražijo oziroma tiste, ki so ga podrli. Je pa to vpisano tudi v nesnovno kulturno dediščino že od leta 2015, in po izkušnjah pa po videnem je borovo gostovanje dobro obiskano. Jaz mislim, to je ena največje priraditev. Zdaj, če gledam, mislim malo nazaj,
da smo to zorganizirali, ne vem, tam več od 1000 ljudi je bilo minimalno. Cel dan ogromno ljudi pride. In ni samo naši, pride iz celega Mađarske in pride tudi iz Slovenije, tudi zdaj se že pozanimajo, tako ogromno ljudi pride. Seveda to je malo je odvisno od vreme tudi, ampak borovo gostivanje je, či sneg, či dež, či je mrzlo, či je vroče, borovo gostivanje je. Mora biti samo, seveda, obiskovalci je, tako če je slabo vreme, je manj obiskovalci. Je pa to hkrati tudi srečanje porabskih Slovencev v Štefanovcih, kar ima prav tako zelo velik pomen. Ja, seveda, to državna slovenska samouprava organizira tudi srečanje porabskih Slovencev. In zdaj smo si mislili, da to leto, zdaj, če imamo tako veliko prireditev kot borovo gostivanje, tisti, kateri živijo v diaspori, ne vem, Budimpešti, Mošomodjar, Vars, Sombateja ali nekaj raztrošeno na Mađarskem, ne bodo dvakrat prišli. Zdaj smo si mislili in je prišla ideja, da bi to kot borovo gostivanje in tudi bilo srečanje porabskih Slovencev. Kot predsednika državne slovenske samouprave Karel Holec vas to verjetno veseli, da je taka velika prireditev hkrati etnološka in seveda tudi, da je to srečanje porabskih Slovencev, da se ta tradicija ohranja, pa da se s tem ohranja tudi slovenstvo. Seveda to, če gledamo enkrat, je toliko, da se tradicija ohranja in se ne pozabi in tudi mlajša generacija bo vedela, kaj je to borovo gostivanje. Drugič se srečamo porabski Slovenci in vse tisti, kateri pridajo domov, tako povedano, v porabje. Tudi s tem krepimo identiteto, naj ne pozabi svojo kulturo, jezik in to močno pliva. Zdaj smo mi imeli popis prebivalstva, in smo se ogromno delali na tem, naj poiščemo in najdemo kot največ Slovencev in naj se opredelijo za Slovence. In tudi taki programi, borovo gostivanje, tudi večji programi, jaz mislim, ka pozitivno vplivajo na to, na tisti, kateri so odišli, ohranijo svoj jezik, kulturo in ukrepijo s tem tudi identiteto. In seveda je tudi pomembno, da pridejo iz slovenske strani k vam na obisk kot Slovenci in kot opazovalci oziroma obiskovalci te največje prireditve. Seveda. Prej takrat, da smo še imeli, je bila meja in se je na letu dvakrat, trikrat odprla meja, je bila kolona. In po tistim, da se je odprla meja, da smo lahko šli eden do drugi, zdaj pa vidim, kot če bi ni, bi se manj potovali eden do, bi šli eden do drugega. In če so pa te večje prireditve in je zanimiva prireditva imamo, pa vidim, ko pridajo in se malo družimo in s tem tudi ohranjamo jezik, ker se samo lahko pogovarjajo samo slovenski. In ogromno je tisti, kateri imamo kateri spoznanci imamo povezava, ampak bi tako prav, ko ni prilika, ko bi prišli, samo tako. Zdaj pa je, kaj je borovo gostivanje in se tam dobijo, se srečajo, se družijo, se veselijo eden drugom. Predsednik državne slovenske samouprave Karel Holec, najna naloga je še, da povabiva gledalke in gledalce, da pridejo in obiščejo borovo gostivanje in se udeležijo tega srečanja porabskih Slovencev v Štefanovcih v čim večjem številu. Zabavno bo, vremenoslovci pravijo tudi, da bo vreme kar se da prijetno. Ja, seveda, jaz mislim, da nikoma ne bo žal, tisti, kateri pride, kot se povede, en največji bor bomo vlekli. In kaj je še to, ko zdaj Štefanovci imamo prvič, bo še mali bor, to osnovni šolci ga bodo vlekli. Bomo imeli velik bor, pa enega malega, to bodo osnovni šolci vlekli. Tudi, jaz mislim, zelo zanimivo, večer ba za dobro volo, da se skrbil ansambel Blue Planet, tako po tistim bo veselica, zdavanja, gostivanja, tako jaz mislim, vse tisti, kateri pridejo Štefanovcev, 18. februarja bo se imeli lepo. Torej, naj bo veselo in razigrano. Hvala za obisk. Hvala vam. To je vse, kar smo vam danes pripravili v srednji informativni oddaji Dogodki. Hvala za vašo pozornost.
pozornost in čas. In do prihodnjič, srečno.